Kako je živi, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci? Tokrat sem v Padovi v Italiji, kjer smo obiskali na vašo željo Antona Padovanskega. To smo mi, Viška župnija. Po izračunih štejemo že skoraj 30 tisoč prebivalcev. Nekdaj pa je bilo drugače. Znan je podatek iz leta 1783, da je imel Vič 43 hiš in 279 prebivalcev. Čeprav bandero podružne cerkve iz leta 1873 prikazuje moške pri oranju, so nekdaj na Viču kmetovale predvsem ženske, moški pa so prevažali razno blago iz Ljubljane v Trsti nazaj. Zaradi tega so bile kmetije precej premožne, toda naselbina se ni dosti širila, ker ponosni kmetije niso prodajali zemlje za nove stavbe in tudi sicer niso marali priseljencev. Potem pa se je leta 1895 zgodil velikonočni potres, ki je zrušil v Ljubljani veliko zgrab in je zato začelo primankovati stanovanj. Posebno delavski sloji so ostali brez domovanj, zato so začeli iskati nove stanovanske površine izven mesta. Tak prostor je bil Rožna dolina. Zaradi priseljencev je občina Vič že leta 1904 štela 3500 prebivalcev. Občina Vič je bila od svoje župnijske cerkve Marijinega vznanenja oddaljena skoraj eno uro, kar je oteževalo pastoralno delo. Zato je leta 1904 frančiškanski provincial pater Placid Fabiani predstavil škofu Antonu Bonaventuri Jegliču idejo o novi cerkvi na Viču, ki naj bi bila posvečena svetemu Antonu Padovanskemu. Še istega leta je prišel škofov odgovor,
v katerem se je zavzel za gradnjo. Načrte za novo cerkev je izdelal arhitekt Pašar iz Graca. Škof Jeglič je blagoslovil temeljni kamen 2. aprila 1907. Po zimi so dovažali vse potrebno za gradnjo, 300 tisoč kosov opeke in 12 vagonov apna. Pesek so v veliki meri brezplačno navozili Vičani sami. Kmalu je zavihrala zastava na 47 metrov visokem zvoniku. Zvonovi, ki jih je izdelala zvonarna Samsa, so prispeli na Vič 28. septembra 1907. Na Roženvensko nedeljo 6. oktobra jih je blagoslovil škof Jeglič. Vendar novi zvonovi niti 10 let niso razveseljevali Vičanov svojim zvonenjem, saj so vojaki zvonove pobrali in jih namenili za potrebe vojske. Novi zvonovi iz Livarne v Ljubljani so prispeli 25. marca 1923. Cerkev je 14. junija 1908 posvetil škof Anton Bonaventura Jeglič. Priprave za tako težko pričakovano slovesnost so se dolgo vršile. Posestniki so navozili do 60 mlajev, ki so stali ob cesti, cerkev pa so obkrožali krog in krog. Dekleta so napletla čez 1000 metrov vencev, ki so vezali mlaj z mlajem. Zgodovinski dan za Vič je bil 25. oktober 1908. Vlada je odobrila prošnjo za samostojno župnijo na Viču in škof Jeglič je na podlagi te odobritve ta dan ustanovil župnijo. Škof je želel to novico še isti dan osebno sporočiti Vičanom. Ob 2:30 popoldne se je pripeljal v cerkev in v enournem govoru razlagal pomen nove župnije. Vičani so cerkev zljubili in hitro jim je postala domača. V 100 letih je notranjščina cerkve doživela kar nekaj sprememb. Zadnja taka sprememba, ki jo je doživela Viška cerkev, je bila postavitev tega Slomškovega oltarja. Načrt je napravil arhitekt Danilo First, sliko pa akademski slikar Tomaž Perko. Oltar je izdelal kamnosek Vojko Možina s Primorske in to leta 1999. Na god blaženega škofa Antona Martina Slomška v letu 2000 pa je Viška cerkev prejela Slomškove relikvije. Obnova krstne kapele se je začela leta 1965. Freske in barvna okna v krstilnici so delo umetnika in duhovnika Staneta Kregarja. 1. februarja 1966 pa je bila obnova in preureditev krstne kapele po načrtih arhitekta Bitenca končana. Ta križ je spomin na enega izmed ljudskih misijonov v Viški župniji, pod križem je nabiralnik za misijone. Z Viča je namreč odšlo kar nekaj misionarjev v Afriko, pater Eugen, pater Milan, pater Pepi. Z njimi ohranjamo prisrčne vezi, podpiramo jih z molitvijo, pa tudi zdravi in to zelo velikodušno. Za cerkev na Viču je Marijo pomagaj naslikal gospod Leon Koporc, akademski slikar iz Ljubljane, in sicer po Lajrjevi sliki na Brezjah. Rezbarski mojster Bergant iz Kamnika je leta 1996 izdelal nov baročni okvir za sliko Marije pomagaj. Izjemno lepo izdelana prižnica je delo kamnoseške delavnice Vodnik iz Ljubljane. Okrašena je s podobami 4 evangelistov, naslikanimi na bakar. Podobe so dela Jožefa Kleinerta z Dunaja. Novo cerkev so bile kmalu postavljene spovednice. Samostanski bratje Ignacij, Peregrin in Humil so v samostanu Marijinega vznanjenja na Tromostovju izdelali te spovednice, pa tudi hrastove klopi. Pod sliko svetega Jožefa, nasliko jo je Jožef Kastner, ki v ozadju prikazuje Vič pred prvo svetovno vojno, je nameščen relikviarij svetega Antona Padovanskega. Po načrtih arhitekta Danila Firsta ga je izdelal kamnoseški mojster Vojko Možina. 11. oktobra 1997 je gospod nadškof dr. Franc Rode Viško cerkev razglasil za nadškofijsko svetišče svetega Antona Padovanskega. Sliko na Marijinem oltarju je naslikal slikar Jožef Kastner. Na sveti večer leta 2005 se je po dobrih 40 letih v Viško cerkev vrnila podoba Jezuščka iz Prage. Poslikava stropa je delo Jožefa Kleinerta, akademskega slikarja z Dunaja. Na glavni ladji kraljuje 12 metrov dolga osrednja slika, ki prikazuje poklon
redovnih ustanoviteljev Sveti Trojici. Freske na desnem in levem oboku cerkve prikazujejo dogodke iz življenja svetega Antona Padovanskega, zavetnika cerkve in župnije. Anton Padovanski je pogosto upodobljen kot pridigar ribam. To temelji na najbolj znani legendi iz njegovega življenja. Prvotni oltar je bil drugačen od današnjega. Prenovljen je bil leta 1960. Načrte je pripravil arhitekt Bitenc, a se jih med prenovo niso držali. Freske je leta 1962 naslikal slikar Izidor Mole. Orgle je leta 1912 postavil mojster Ivan Milavec. Imajo 32 registrov in 1876 piščali. Piščali so iz starih orgel stolne cerkve v Ljubljani. Ograje na pevskem koru, na prižnici in na molitvenem koru nad zakristijo so izdelane po načrtih arhitekta Jožeta Plečnika. Podružna cerkev svetega Simona in Juda na Viču je imela svoje majhno, a zelo staro pokopališče. Dolgo časa je njegova velikost zadostovala za občino Vič samo 500 prebivalci. Prvič so ga razširili leta 1905, drugič pa leta 1923. Tega leta je arhitekt Matija Valentinčič po zamisli profesorja Jožeta Plečnika izdelal načrt za razširjeno pokopališče z monumentalnim portalom. Župnija Vič ima samo eno podružno cerkev, ki pa je neprimerno starejša kot župnija sama. Prvotno je bila podružnica prafare svetega Petra v Ljubljani. Podružna cerkev je velikega pomena tudi za umetnostne zgodovinarje, saj je edina še razmeroma dobro ohranjena gotska arhitektura v neposredni bližini mesta Ljubljane. Med neokrnjene gotske prvine spadajo zvezdasti rebrasti obok, ki najbrž ni prvoten, a ga značaj rozet in ščitcev še postavlja v čas okoli leta 1490. Vsa tri okna v cerkvi, tudi v srednje, prej zazidano, so dobila svojo prvotno gotsko obliko. Na novih barvnih vitražnih oknih, izdelanih po načrtih arhitekta Milana Bizovičarja, so bili upodobljeni sveti Juda, Marija in sveti Simon, v ladji pa na levi strani križani, na desni strani pa jagnje, simbol ustajenja. Še danes sta v podružni cerkvi živa običaja, in sicer na Štefanovo 26. decembra blagoslovimo sol in vodo ter darujemo kipce živine. Ta dan blagoslovimo tudi konje. Zelo slovesno praznujemo tudi žegnanje v podružni cerkvi, to je na Jakobovo nedeljo, sredi poletja. Pridajo od vse povsod stari Vičani, med drugim tudi narodne noše. Eden najbolj pretresljivih spomenikov na viškem pokopališču je tale. Tukaj so pokopane skoraj vse žrtve spokola med drugo svetovno vojno, ki je bil na Brdu. Dne 22. julija sta šli dve ženski s konji in vozom po pšenico na Viško polje preko Brda in Vrhovcev. Na vozu sta bila dva vojaka, ki pa sta bila na polju kasneje ustreljena. Drugi dan, 23. julija, je prišel na Brdo večji oddelek fašistov, ki so pobili 13 mož in fantov in dve ženski. Razen tega so preiskali skoraj vse hiše in stanovanja, pobrali mnogim družinam skoraj vse, obleko, perilo, čevlje, ure in drugo. Na zadnje so zažgali 26 hiš. Med drugo svetovno vojno je bilo iz župnije odpeljanih gotovo nad 300 moških v razna taborišča v Italiji. V župniji Vič je 7 kapel. Kapela v Gregorinovi ulici v gimnaziji je bila zgrajena leta 1899. Letos je stara skoraj da 100 let. Pri tej kapeli so mnogi v drugi svetovni vojni iskali pomoč in so prepričani, da je Marija rešila rušenje gimnazije, v kateri so imeli Nemci spravljeno orožje. Kapela je bila last Sončevih oziroma Pancetovih, ki so zdaj na Viški cesti. Ta kapela je sedaj premeščena na prostor ob župnijski cerkvi. Kapela v Rožni dolini, ta kapela je bila zgrajena leta 1910 in je bila rožnodolcem kot nadomestilo, ker niso bili uslišani, da bi sedanja župnijska cerkev stala v Rožni dolini. Kapela je posvečena srcu Jezusovemu. Kapela na Brdu naj bi bila zgrajena okoli leta 1900.
O tem morda kaj piše v župnijski kroniki Šentviške župnije, kamor je kapela takrat spadala. Kapela je bila last Brčanov. Pri njej so se včasih brale šmarnice, zdaj pa vsako leto blagoslov velikonočnih jedil. Kapela v Kozarjah ali Dolinarjeva kapela ob Kozarškem mostu je bila zgrajena 1911. Pri Dolinarjevi hiši je bila poročena Tropčeva iz Horjula, sestra ameriškega škofa Jakoba Tropca, ki je kupil za viško cerkev, ko je bil na obisku kipa srca Jezusovega in Marijinega. Kapela ob Tržaški cesti ali Klobasarjeva kapela je zelo lepa. Slabo pa je znan vzrok postavitve. Pravijo, da je stara več kot 100 let. Kapela ob cesti na Vrhovce je znana kot Dovjakova, zdaj Pršinova kapela. Zgrajena je bila šele tik pred vojno leta 1938. Pobudo zanjo je dal pokojni Dovjak, ker se mu je zdel kraj brez kapele pust. Seveda so ga sosedje pri tem podprli. Načrt je napravil Jože Plečnik. Najnovejša kapela v Viški župniji stoji ob cesti v Zgornji Lok. Postavljena je bila oktobra leta 1994 ob 800-letnici rojstva župnijskega zavetnika svetega Antona Padovanskega na pobudo družine Gorenc, ki jo je sama tudi postavila. Posvečena je Mariji Pomagaj, načrte za njo pa je napravil Alfons Spinoza. Sedaj pa od cerkve in kapelic k dogodkom in dejavnostim. Iz zgodovine župnije naj omenim povoden, ki je zadela Vič 27. septembra 1926. Voda je nastopila 1,20 m više, kakor kadar je bila najvišja. Pred samostanom je podrla betonsko ograjo, preplavila cel vrt in pustila na njem ogromno množino blata. Po potresu leta 1895 se je pričela Ljubljana širiti na vse strani. Novo naseljeni kraji v Mostah, Šiški, na Viču so bili precej oddaljeni od raznih kulturnih središč v Ljubljani, zato je na Viču kmalo oživela misel o ustanovitvi društva, ki bi skrbelo za izobrazbo Vičanov. Katoliško-slovensko izobraževalno društvo Vič Glince je čutilo čedalje večjo potrebo, da si zgradi lasten dom, saj so imeli v sobi v župnišču svoje vaje igralci dramske skupine, novo ustanovljeni orli, poleg tega pa so bila tam tudi razna predavanja. Društvo je bilo na višku moči leta 1923, ko je imelo 571 rednih članov, pomnožilo je knjižnico v enem letu za 79 izvodov ter oprizorilo 36 predstav, česar ni nikoli preseglo. Vincencijeva konferenca na Viču je bila ustanovljena 2. aprila 1911. Na Viču so bili v veliki meri naseljeni delavci, ki so bili po cele dneve v službi, nekateri pa tudi po noči. Njihovi otroci so bili prepuščeni sami sebi, brez nadzorstva in vzgoje in večinoma tudi brez prave prehrane. Zaradi takšnih in podobnih problemov je bilo še toliko večjega pomena za župnijo otroško zavetišče, ki so ga odprli že kmalu po ustanovitvi konference 6. avgusta 1911. Povojne razmere niso bile naklonjene delu Vincencijeve konference, zato so oblasti leta 1946 prepovedale delovanje društva, vse imetje pa je bilo podržavljeno brez odškodnine. Enako se je zgodilo z Viškim prosvetnim domom. Zavetišče je postalo mladinski dom Malči Belič, danes po njem domuje fakulteta za arheologijo in etnografijo. Župnijska Karitas je bila ustanovljena 8. februarja 1991 na pobudo tedanjega župnika patra Zdravka Jakopa. Na njihovo pobudo je v domu ostarelih na Bokavcah enkrat mesečno sveta maša, za Božič in Veliko noč pa še posebej. Takrat popestri mašo tudi pevski zbor. Na leto sodelavci in sodelavke župnijske Karitas pripravijo v župnijskih prostorih 2 srečanji za bolne, ostarele in invalidne. S takimi in podobnimi dejavnostmi nadaljujejo delo, ki ga je prej na Viču opravljala Vincencijeva konferenca. Po letu 1870 so pričeli Vičani misliti na lastno šolo, a so ta problem reševali celih 25 let. Šele leta 1896 je bila za Vič ukazana nova dvorazredna ljudska šola. Danes so na področju župnije 3 osnovne šole, Vič, Bičovje in Vrhovci.
Do druge svetovne vojne so poučevali verouk na viških šolah tudi patri župnišča. Mnoge patre imajo še danes ljudje v spominu kot odlične katehete. Danes verouka na šolah ne poučujemo več, pač pa v svojih, hvala Bogu, novih prostorih. Veseli pa nas, da tako ob ustanovitvi župnije kot danes delujemo med vičani frančiškani. Smo redovna skupnost in značilnost te skupnosti je, da združujemo svoje moči, svojo energijo, predvsem pa svojo duhovnost v dobro lastnega bratstva in v dobro ljudi, ki so nam zaupani. Dvakrat na dan se v tem prostoru zbiramo k molitvi in svoje molitve opletamo tudi skrbi, želje in namene župljanov, ki nas prosijo, naj jih priporočamo in zanje molimo. Zgled viških patrov je prebujal tudi duhovne poklice. Od ustanovitve župnije do danes je bilo na Viču 11 novih maš. Za redovništvo sta se odločili dve dekleti. V frančiškanskem bogoslovju sta trenutno dva klerika iz viške župnije. Z veliko hvaležnostjo se spominjamo tudi svojih predhodnikov, bratov frančiškanov, med njimi najprej patra Avguština Čampa. Bil je prvi župnik v novo ustanovljeni viški župniji. Zagnano se je lotil dela v župniji in s pomočjo sobratov frančiškanov postavil na noge veliko društev cerkvenih in posvetnih. Drugi viški župnik je bil pater Teodor Tavčar. Odlikoval se je kot skrben dušni pastir, vnet pridigar, mrljiv kulturni delavec in modr gospodar tako v cerkvi kot v samostanu. Obnovil je orgle in kor, po vojni pa je nabavil nove zvonove. Tikr pred prvo svetovno vojno je obnovil vso zunanjost cerkve. Bil je navdušen čebelar in je vzgojil veliko dobrih čebelarjev. Po vojni je bil po krivem obsojen in zaprt za dve leti. Tretji župnik, ki ga omenjam, je pater Benjamin Tomšič. Pri svojem delu je bil zelo mrljiv in ustrajen. Bil je tudi zelo priljuden in priljubljen med ljudmi. Vse te lastnosti so mu koristile v težkih povojnih letih. Četrti župnik, pater Krizolog Zajec, je župnikoval od leta 1959 do 1961. Po drugi svetovni vojni je bil po krivem obsojen na 7 let in pol prisilnega dela, a je bil po enem letu izpuščen in pomiloščen. Kot župnik je zelo dobro sodeloval z ljudmi. Bil je izjemno praktičen človek, prav tako pa tudi izobražen in omikan. Bil je pravi garač, kot piše v župnijski kroniki, in ni pretirano pazil na svoje zdravje. Zato je relativno mlad, 20. februarja 1961 umrl za posledicami kapi. Peti župnik, pater Otokar Drnovšček, je župnikoval od leta 1961 do 1962. Pomagal je patru Francetu Ačku pri objavi različnih skladb. Ačkov priljubljeni očenaš naj bi nastal na pobudo patra Otokarja. Uspešno se je ukvarjal s čebelarstvom. Žal ga je bolezen, diabetes prisilila, da je sam odstopil, saj je vedno slabše videl. Od leta 1962 do 1968 je bil kot šesti župnik na Viču pater Pavel Krajnik. Njegov mandat je zaznamoval drugi vatikanski koncil, ki je prinesel številne spremembe v življenje cerkve. Sedmi župnik pater Andrej Volk je vodil župnijo v letih 1977 do 1980. V času njegovega delovanja se je ponovno upeljalo nedeljsko bogoslužje v podružni cerkvi in dokončno bil preurejen daritveni prostor v župnijski cerkvi. Osmi župnik pater Zdravko Jakob je župnikoval od leta 1980 do 1995. Viški župniji je zapustil velik pečat. Pastoralni službi je bil predan z dušo in telesom in je poznal veliko svojih faranov. Posebno pomenljiva in dragocena so bila njegova pota po župniji, ki jih je vselej opravil peš, nikoli z avtom, saj je želel ljudi spoznavati, ne pa se voziti mimo njih. Velikokrat je prehodil župnijo po dolgem in počes, da bi obiskal osamljene, da bi bolnikom prinesel svete zakramente. V času njegovega župnikovanja je bila temeljito prenovljena farna in podružna cerkev, prav tako pa tudi viške kapele. Še bolj pa se je posvetil duhovni obnovi župnije. Prisostvoval je nastanku mnogih novih skupin v župniji, med drugim Ave, Gloriji ter otroškemu in mladinskemu pevskemu zboru. Od patrov, ki so živeli in delovali na Viču, naj omenim še pokojnega patra Franceta Ačka. Bil je skladatelj. V svojem ustvarjalnem delu je pater Ačko našel najbolj pristen izraz in spontanost,
v otroški in ljudski pesmi. Ko smo že ravno pri umetnikih, ne omenim še mati Elizabeto Kremžar, postala je uršulinka in dobra učiteljica. Poleg tega je pisala pesmi. Med pomembnimi Vičani so gotovo tudi gasilci. Prostovoljna požarna obramba Vič Glinca je bila ustanovljena leta 1872 kot tretja v takratni deželi Kranjski. Prostovoljna gasilska četa Brdo pa leta 1921. V naši župniji tako gasilci pomagajo ljudem že polnih 126 let. Viški gasilci imajo v gasilskem domu svojo zgodovinsko zbirko. V tem muzeju so zbrani pisni dokumenti, slike, orodje in oprema, zato je vreden ogleda. Takoj, ko je v Sloveniji zavel nov veter demokratičnih sprememb, so gasilci Viča, Brda in Kozari ponovno postavili na pročelje gasilskega doma svojega zavetnika, svetega Florijana. Tudi na gasilske prapore se je vrnila njegova podoba, ki z golido v rokah gasi gorečo hišo pod seboj. Letos mineva 20 let, odkar deluje komisarijat za sveto deželo, od tega deluje 15 let v prostorih Viškega samostana. Glavna dejavnost komisarijata je priprava in izvedba romanov v sveto deželo. V letih obstoja komisarijata je komisar pater Peter Laurih popeljal sveto deželo že več kot 9000 romarjev. Kako župnija Vič živi danes? Ob nedeljah obišče Viško cerkev skoraj 2000 vernikov pri 6 različnih svetih mašah. Varuh obiskuje okrog 650 otrok, srednošolski varuh v različnih skupinah okrog 50 mladih. V župniji deluje tudi folklorna skupina, ki je nastala pred blagoslovom Antonovega doma, čisto spontano kot presenečenje. Člani vokalne skupine Glorije Zviča pripevajo že četrt stoletja. Sami pravijo, ko se ozirajo nazaj, smo zadovoljni s prehojeno potjo. Župnijski zbor je od ustanovitve župnije naprej doživljal lepe čase, pa tudi obdobja upadanja moči. Izmed številnih glasbenikov, ki so vodili zbor, naj naštejem najpomembnejše. Pater Ferdinand Zajc, brat Kanizi Fricel, Viktor Mihelčič, Lauro Hafner, Maurici Slatner, Jože Hanc, pater France Ačko, Marko Gašpršič, Andreja Burger in Tomaš Faganel. V otroškem zboru pojajo osnovnošolske otroci od 1. do 8. razreda. Zbor se deluje pri nedeljskem bogoslužju ob 10. uri, v postnem času pa tudi v podružni cerkvi. Zbor vodi gospod Roman Pušnjak, ki otroke med počitniškimi meseci popelje na tradicionalno počitnikovanje v Strunjan. Mladinski zbor uspešno in neprekinjeno deluje že od leta 1988. Zbor pogosto obogati nedeljsko bogoslužje pri 10. sveti maši. Komorni zbor Ave je bil ustanovljen kot mladinska vokalna skupina leta 1983. Po več kot 20 letih obstoja se je zbor Ave razvil enega najboljših zborov na svetu, kar potrjuje tudi številna priznanja po vsem svetu in tudi doma. Začetki fantovske skupine Vasovalci segajo v drugo polovico leta 1990, ko so začeli prepevati slovenske ljudske pesmi. Župnija ima 4 pevske zbore, 2 vokalni skupini in šolo solopetja. Pred 9 leti sem začela poučevati solopetje v Viški cerkvi. Prišlo je nekaj pevcev iz farnega zbora, ki so si želeli utrditi svoje znanje petja, tako da bolj sproščeno lahko zapojejo tudi pri mašah in pri kakšni drugi prireditvi sakralni. Z veseljem sem se lotila tega dela po svojem poučevanju na glasbeni šoli in tako je vedno več pevcev prihajalo v ta krog, kjer smo delali, pripravljali nastope za maše, za razne prireditve. Hodili smo tudi po domovih, ostarelih, kjer smo z veseljem se odzvali tudi pri kakšni maši in pri kakšnih narodnih pesmih, kjer smo jih razveseljevali. Vseh pevcev je približno 120. V 15 zakonskih skupinah se zbira 130 parov. Sva Mirjam in Andrej Bastarda. Na to zakonsko skupino hodva že 17 let, začela pa sva jo obiskovati na povabilo patra Zdravka. Ta skupina nam veliko pomeni,
kar se pogovarjamo o temah, ki so življenjske, ki naj obogatijo in čutva, da to potrebujeva in se tega želiva. Na tej zakonski skupini se mesečno srečujemo, časno gremo na kakšne duhovne vaje, romanja, leto pa ponovat zaključimo skupnim plesom. V župniji Ljubljana Vič smo zgradili novi pastoralni center, ki smo ga imenovali Antonov dom. Blagoslov novega pastoralnega centra je bil pred 2 letoma. Želja po novem pastoralnem centru je bila v Viški župniji prisotna že več desetletij. Odvijati pa se je končno začelo avgusta leta 1995, ko je provincialno vodstvo nastavilo patra Marjana Čudna za gvardijana in župnika na Viču. V dokument nastavitve so mu predstojniki zapisali: "Tvoja skrb ne bo tudi gradnja novega pastoralnega centra na Viču." Po temeljitem premisleku in tehtanju med potrebami sodobnega človeka in možnostmi, ki so bile na voljo, so se odločili, da ne potrebujejo le prostorov za verouk, ampak tudi prostor namenjen kulturi. Ker so se zavedali, da se vzgoja začenja že v najbolj zgodni dobi človekovega življenja, so v projekt vključili tudi vrtec. Tudi kapela bo od zdaj na voljo vsem, vseh urah dneva. Naloga centra bo torej nuditi kakovost življenja, ki sega na vsa področja človekovega bivanja. Lepo, moderno zgradbo, ki ustreza življenju sodobnega človeka in bo sebi združevala tako kulturo, kakor tudi duhovnost in prosti čas, je gradilo gradbeno podjetje SCT. Ob samih začetkih gradnje je temeljni kamen blagoslovil kardinal dr. Franc Rode. Obsežnost in zahtevnost projekta je zahtevala 4 leta trdega dela. Pridobivanje soglasij in dovoljenj pa je trajalo kar 7 let. Po dolgoletnih prizadevanjih se je gradnja pastoralnega centra končno približala zaključku. Ves teden pred blagoslovom doma so se v njem odvijale kulturne in duhovne prireditve, ki so dokazale, da bo dom resnično služil svojemu namenu in v življenje v tem delu Ljubljane vnesel pestro kulturno-duhovno dogajanje. Dan, gospa, a vas lahko vprašam, kakšni so vaši občutki, ker je ta dom tukaj končno zgrajen? Čudoviti. Nujno, skrajen čas. Sem imel take luknje tukaj noter, da smo kje čakali otroko, otroci nisem imeli kje biti, vse se je nekaj preriviralo, sem in tja, nujno. Ampak takle za dogaj. To pa ni kar tako. Veseli me, da smo enkrat do konca prišli. Ja, dolgo smo čakali, tako da smo zelo veseli, da se bo odprl, pa da se začne tudi take različne dejavnosti. Gledališka igra, recimo zdaj bo že prva, kakšni koncerti, da bomo lahko imeli tudi verouk pa razne pogovorne skupine v teh novih prostorih. Ta dom je bil potreben, da smo dobili ene prostore, tudi malo za druge stvari, ne samo za zabavo, da je tudi namenjen kakšnim otrokom, ne. Jaz mislim, da je v redu. Ja, jaz sem zelo zadovoljna, ker v bistvu cerkev se je povečala, ne, in po mojem, da bo bilo več možnosti pač tudi za dejavnosti tle noter in da bojo mladi več časa preživeli koristneje. Ja, lepi. Zelo lepi in sem vesela, da je konc in upam, da bo še naprej se zbrali toliko denarja, da bi čist zagotovila. Ne. Kaj pa pričakujete, da se bo tukaj dogajalo? Boste tudi sami kaj sodelovali mogoče? Ja, mogoče tudi, ja. V resnici bo pa velik se bo dogajali. Zakaj smo novi pastoralni center imenovali Antonov dom? Ker je zavetnik župnije sveti Anton Padovanski. Zakaj dom? Zato, ker želi novi pastoralni center nuditi domačnost in zavetje pred nemirom tega sveta. In v tej dvorani smo poleg drugih dejavnosti ustanovili tudi Viško čitalnico. Od 22. oktobra 2006 do 24. aprila 2008 je bilo v dvorani Antonovega doma 176 prireditev. Skupno število obiskovalcev na teh prireditvah pa je bilo 17.893. Od skupin, ki se v Antonovem domu redno zbirajo, naj poleg voručnih otrok naštejem samo nekatere. To so svetopisemske urice za otroke, biblična skupina za odrasle, Frančiškovi otroci, skauti, mladinske skupine, planinska in gorniška skupina, potem se zbirajo
v Antonovem domu molitvene skupine Prenova v duhu, birmanski animatorji, dramska skupina in folklorna skupina. Redne tedenske vaje imajo v Antonovem domu tudi nekatere druge glasbene skupine, oktet, potem skupina mladih, pošlušte, tako se imenujejo, zbirajo se anonimni alkoholiki, obstaja tudi šola za mamice. Ja, v tem prostoru smo letos imeli prvič skupino za mlade mamice. Sicer najprej ne bi imeli v pevski sobi, ampak potem smo prišli sem dol, kjer je velik svetlobe, velik prostor in to je prostor namenjen mladini. In tisto, kar smo se mi učile tukaj ali pa kar smo spoznavali znotraj te skupine, je bilo, da kar daš majhnemu otroku, bo uporabo takrat, ko pride v puberteto. In jaz verjamem, da se bojo tile otroci radi vračali sem, tudi ping-pong igrati, se tudi družiti med sabo, tudi imeti kakšno mladinsko skupino, ker imajo mame, ko jih čutijo. Vrči se na potreba po tej skupini za mlade mamice se je pokazala tako skozi desetletno delo in stik starši z družinami, z otroci, kjer se je skazalo, da tisto, kar mame najbolj pogrešajo, je prostor, kjer bi lahko v miru začutile, kaj pomeni biti mama, kaj pomeni imeti otroka in kaj pomeni tudi na en tak empatičen in tak način, da si lahko vesel ob otroku. V Antonovem domu je tudi študentski dom. Smo študenti Antonovega študentskega doma, zbiramo se ob ponedeljkih v takle skupini, kot kar lahko vidite tukaj. V Antonovem študentskem domu je prijetno vzdušje, skupaj igramo ročni nogomet, biljard, veliko se družimo in gledamo tudi filme. Med nami nas obišče dostikrat tudi pater Marjan, drugače se imamo pa radi. Tudi mi v pastoralnem svetu Viške župnije se imamo radi med seboj. Ne bom vam govoril o našem delu, ampak o veselju, da lahko skupaj z viškimi patri skrbimo za našo domačo župnijo. Ob 100. obletnici župnije vsem vičanom v imenu župnijskega sveta voščim z besedami svetega Frančiška mir in dobro. Skratka, v prostorih Antonovega doma se na teden zamenja več kot 70 različnih skupin. Ne smem pa pozabiti na najpomembnejše. Tisti, zaradi katerega smo tukaj, ki je temelj naše vere, zaradi katerega obstaja cerkev in tudi naša župnija, je Jezus v tabernaklju in v naših srcih. Njemu čast in slava vekomaj. Eno moj Gospod, bodi zahvaljen, eno moj Gospod, bodi zahvaljen, eno moj Gospod, bodi zahvaljen za vse stvari. Okoli mene za ljubi svet in toplo sonce za veter sveč in zlate zvezde za okne žar in čisto vodo, o moj Gospod, bodi zahvaljen, o moj Gospod, bodi zahvaljen, o moj Gospod, bodi zahvaljen, o moj Gospod, bodi zahvaljen za česte ba in rovno brodom preko mora. Bileć svupi radost što ti nebo dade. Čudotvorna ljubav i nebeska milost. Prašta naše grije, čuva našu mladost. Već stoličao sam naše duše, ličiš naše rane, blagoslov nam daješ u sve naše dane. Osveti
utočište traži. Spoštovani gledalke, cenjeni gledalci, še vedno smo v oddaji Pot poti. Iz Padove smo se preselili v župnijo Vič v Ljubljani, frančiškanski samostan. In tukaj lepo pozdravim predstavnika Marjana, Boko živi v naši domači oddaji Pot poti. In vesel sem, da ste na želji gledalce oddaje Pot poti, moj gost oziroma sem vaš jaz gostitelj. Ja, hvala lepa tudi vam in gledalcem in gledalkam. Da bi na pričetku se na kratko predstavili našim gledalcem, to predstavitev vaše župnije smo že videli, zato je tudi prav, da se tudi malo predstavite. Dobro, sem pater Marjan Čudan, doma tudi iz te župnije Vič in tukaj sem že 16 leto župnik v župniji, ki ima 32 tisoč prebivalcev. In je zaradi tega zelo dinamična, še vedno imamo veliko otrok pri osnovnošolskem vrhu, če to merilo. In imamo tako glavno značilnost naše župnije, pa mene samega, kar ne bi sebe predstavljal, je, da smo peti v pastoralno delo. Lansko leto je Vič prizadele tudi poplave. Kako ste reševali stisko, kdo vam pomagal pri specialisti stanja v trenutno stanje? Ja, te poplave so za nas bile veliko presenečenje, ker so prišle po nenavadni poti, kar po Tržaški cesti niti ne po strugi okoliških potokov, ker je bilo tako veliko vode v Gradaščici. Nekatere stvari so bile zelo težke, naprimer zalilo je veliko kleti, kletnih stanovanj. Nekateri so res celo borili za življenje, nekdo naprimer tamle na Viški cesti, ki je hotel si rešiti avto iz garaže, ga je zalila voda, če mu ne bi pomagali, bi nebaš kar ostal tam. Tisto, kar me je pa zelo lepo presenetilo, pa je ta medsebojna sosedska pomoč. In gasilci so bili zelo požrtvovalni. Tukaj na našem področju, področju Viča, ne samo župnije, to je zdaj širše področje. Jaz sem prosil nedeljo, tisto nedeljo septembra, če nam pridejo ljudje pomagati, ker je voda vtekla kletne prostore v Antonovem domu, nam je zalila voda do 10-15 cm bilo vode. In je prišlo več kot 100 župljanov, tisti, ki niso imeli teh težav, so imeli pač suho, da so nam prišli pomagati in se mi zdi res v dobri uri, smo že uredili zadevo. To se pravi, da se je ta pomoč, ki bi jo tudi kristijani morali imeti, tudi dejansko praktično pokazala.
Ja, jaz mislim, da ne smemo preveč črno gledati, pa nekateri rečejo in statistika celo kaže, da Slovenci smo zelo počasni pri izkazovanju pomoči nekomu, ko je v stiski, ko je treba in ko je sila, se zgane. Stopimo skupaj. Ja, srce se zgane, roke se zgane, pomagamo. Ali potrebuje kristjan duhovne vaje? Jaz bi rekel tako, če si kristjan pa hodiš samo k maši, je to lepo. Rekel sem samo, se to je veliko. Ampak če hočeš še kaj več, predlagam dve stvari. Prva stvar, da se vključiš v kakšno skupino v župniji, da čutiš, kaj je to vera, tudi vera, ki je globoka, ki se živi v kakršnikoli skupini, ali to pevski zbor, Karitas, kakšne zakonske skupine, biblična. In pa duhovne vaje, priporočam, te ponudbe je ogromno, ker nisi več enak. Še bolj pa morda, če kdo ni dojemljiv za duhovne vaje, priporočam kakšna romanja. Ker če je romanja doživeto, zlasti v take milostne kraje, Lourdes, Rim, Fatima, sveta dežela, nisi več čisti kot si bil. Se to duhovno premakne, spremeni. Kako bo pričaj mladega fanta, dekle, v duhovni poklic, kajti z nami so tudi gledalci, ki še niso spoznali Božje besede, pa bi morda kakšno besedo tudi njim posvetili? Ja, ta klic, biti kristjan, biti duhovnik. Duhovnost je tako res, duhovnostjo. Če si po naravni poti inteligenten, da imaš visok inteligenčni kocient, je to zelo dobro, ker si bistar. Ampak v zadnje čase govorimo tudi o čustveni inteligenci, sploh ko nič ne govorimo o inteligenci ljubezni, ampak brez te inteligenci duhovnosti ni. Kdor spoznava Boga, ga spoznava preko ljubezni. To je način spoznavanja. In danes mnogi ne morajo verovati, ker niti ne vedo, kaj je ljubezen. Mislijo, da je ljubezen, da so to samo čustva, da je to samo neka prijetnost, ampak to je nekaj čisto drugega. Ljubezen je potrpežljivo, vse to, kar piše apostol Pavel, dobrotljivost, da ne mislim hudega, da znam v tebi prebudi dobro. Ljubezen je intuicija, brez pojmovno spoznanje, pa zdaj, da ne bomo vsega predavanja. Kdor ljubi, bo Boga spoznal prej preko svoje vesti. To je glas te intuicije, duhovne govorice, duhovnega spoznavanja. Kdor bo poslušal, jaz verjamem, da bo prej vse ne imel gotovost, da Bog je, ne kot nekaj ideja, ampak da je ta Bog živ, da ima ime, da je oseba in vera je srečanje s Bogom v ljubezni, ne pa to, da se naučim Sveto pismo na pamet. Mnogi ga znajo na pamet, pa niso verni. To ste zdaj zelo lepo povedali. Morda bi se še dotaknil, kako pravzaprav mladega fanta začuti ta Božji klic, da ga Bog kliče. Velikokrat nas Bog kliče, čeprav mora biti zadnja molitev, pa mi tega ne znamo pravilno zaznati, začuti. Ja, to ta duhovni poklic, zlasti sestre redovnice mi pripovedujejo, da je to pri njih neustavljivo, da je tako močan, da jih potegne v ta poklic, kljub vsemu, kako je bilo pri meni, ta klic je bil, kako ga začutiš, ne tako, da bi ti nekdo govoril naravno z nebes, ampak veš, prepoznaš se v njem, vidiš zglede. In še potem, ko greš na pol duhovnega poklica, vsaj v mojem primeru je bilo trenutka, ko sem vstopil v samostan in se dokončno zločil za duhovni poklic, je minilo 8 let do slovesnih redovnih zaglob in to so leta, ko poklic prečiščuješ. Ali je pomembno, koga si otrok izbere za vzornika? Kakšno dobi imajo pri tem vzorniki, pri mladem človeku? Tu se veliko krat sprašujemo, kdo so ti ideali, čeprav to ni prava beseda. Vzorniki so zelo pomembni, zato ker postavljajo klicaje v naše življenje. Jaz bi vsekakor dal svetnike, čeprav bi kdo rekel, da so svetniki zaostali za časom, ampak pisatelj je bolje, sem zasudil v družini, da nas je opomnil duhovnike najbolj, da premalo postavljamo svetnike za zgled, besede uničajo, zgledi vlečajo. Če ni svetnikov, je lahko marsikaj v krščanstvu, tudi teorija, tam pa vidimo, sami vidimo in mi duhovniki lahko pokažemo, kako ta duhovnost, kako vera v praksi deluje na tisoče načinov. Svetniki so zelo pestri, ampak preko mene se lahko izrazi Bog, Božja ljubezen, delati
majhne stvari z veliko ljubeznijo, to je svetost. Kdo je bil pa sveti Frančišek Asiški? Sveti Frančišek Asiški je bil, bom uporabil pesniško primero, božji trubadur v 12. stoletju v Italiji. Njegova izrednost je v tem, da je dovolil Bogu, da gre skozi njega na preprost, majhen in izredno silovit način, na način Božjega otroka. Zato je bil Frančišek preprost in občudoval Boga v vse lepoti, v stvarstvu, v ljudeh. In to je tisto, kar ga dela svežega in privlačnega še danes. Ta, bom rekel, njegov zares svetniški trubadurski polet, to nas še vedno nagovarja, mene vdihuje vse mene. Smo že v župniji svetega Antona Padovanske v Ljubljano v Viču. Jaz bi vas pa prosil, če nam za naše gledalce predstavite svetenega Antona Padovanskega, ki pa ga so, večina naših gledalcev bolj malo pozna, še ga nismo predstavljali, bi vas prosil, da ga predstavite. Spet nam zadrevo, kako me to na kratko povem. V istem času je živel pod sveti Frančišek doma s portugalske hotu, je bil najprej avguštinski kanonik v njih, potem pa je srečal redovnike, manjše brate, ki so šli v Maroko oznanjati evangelij, sveti Frančišek jih je poslal, sveti Bernard njegovi tovarši, nazaj se vrnejo žal kot močeniki in ko jih Kolumbri pokopljajo, takrat dobi sveti Anton, ki se je prejmenal Ferdinand, navdih, da bi postal manjši brat in da bi tudi on šel v Maroko, da bi dal življenje za Jezusa in ko je bil na ladji, ga je vihar zanesel na Sicilijo, tam je odšel v Asizi, kjer se je srečal s Frančiškom, z začetka niso vedeli za njegov talent, za njegovo izobrazbo in je bil v eni majhni redovni skupnosti, kot nekdo, ki skrbel za čisto samostana potem. Pa odkrijejo njegov pridigarski talent in v kratkih letih, mislim, da v petih je bil silovit popotni pridigar, njegove pridige so bile opremljene s čudeži, predvsem pa znam potem, da se je zavzemal za ljudi, ki so bili kakorkoli izkoriščeni, za revne, za tiste, ki so bili uječi v zaporih, dobrotnik. Še danes ljudje v imenu svetega Antona naredijo veliko dobrega, darujejo za kruhe svetega Antona, to je nekako 800-letni karitas v imenu tega svetnika. Kaj več o svetem Antonu se je pa treba prebrati ali pa je po Romatopadovi daleč, da ga tam doživimo. Marsikdo, ki je šel tja, je rekel, da je to res svetnik, ob katerem čutiš Božjo prisotnost, silovitejše kot kje drugi. V kateri prošnje pa pravzaprav kristijani prosimo? On je priprošnik za veliko stvari, najbolj znan je za izgubljene predmete. Vem, tudi zgodbe so mi ljudje pripovedovali, da so šli v Padovo svetega Antona prositi, naj pri Bogu nekako izgovori čudež, da so dobili dojenčka, otročke, potem za mlade, da dobijo dobrega življenjskega sopotnika, za nevesto, za ženina. Take stvari imamo zapisane tudi v knjigi Zahval, za težave v družini, mnogo kaj, priprošnik je močan. Kaj nam kristjano pomeni molitev, sveta manša? Če Bog ni živ, če je Bog samo dolžnost, če je Bog samo pojem, če je Bog samo neka ideja, ne moramo hoditi nek maši, ne moliti, ker je vse skupaj nasilje. Ko pa enkrat Boga srečaš prav tisti duhovnosti, v ljubezni, kar Bog je, se ti pa maša in molitev spremeni v privilegij. A je pol smiselno ljudje siliti k maši z neko Božjo zapovedjo? Ja, dokler ne dozorijo, do trenutka, ko si rečejo namesto moram k maši, da rečejo hočem k maši, zato moraš dozoriti. To traja kar včasih dolgo časa, se treba mašo potruditi, da ti spregovori, ker samo z duhovnostjo lahko vidiš pomen maše in te nehajo motiti neke nepomembne stvari. Včasih koga moti bogoslužje, prostor, ljudje, ki so tam duhovni, to se izgine, če veš, kaj maša je, ampak brez vere pa ne gre. Kdaj pa imate pri vas svete maše in morda bodo naši gledalci odajo pot poti,
v Ljubljani in bodo morda poromali v to lepo vaše svetišče. Ja, ja, svetišče je res vse manje lepo, no? Vsak bo pa to samo ceno, ko bo prišel vsak dan, imamo sveto mašo ob 7, 8 uri zjutraj in ob 19 uri zvečer v zimskem času ob 18. Nedeljo so pa redno maše ob 7, pol 9 uri, 9 uri v podružni cerkvi, 10 uri spet tukaj v župninski, pol 12 in zvečer podobno v letnem času ob 19 uri, v zimskem pa ob 18 uri. Kaj bi poželi o koncu oddaje našim gledalcem, oddaje Pot poti na srce? Taka široka izbira je zdaj te pobude. Kdor živi ljubezen, jo bo v mislih prepoznal kot modrost, v srcu kot lepoto, v dejanju kot dobroto. In naenkrat vidi že ta naša krščanska duhovnost konkretno, zato vam želim, da ste modri, lepi in dobri. Zavrnujem se vam za pogovor in vam želim obilo Božjega blagoslova na vaši življenjski poti in vse dobro. Gledalce povabim, da bomo naslednji oddaji na obali v enem lepem svetišču in zagotovo morate biti z nami. Lepo vas pa pozdravljam iz Ljubljane, z tega lepega svetišča svetega Antona Padovanskega v Viču, z tistim lepim hrščanskim pozdravom. Hvala Jezus, Sin, Marija.